Spoštovane volivke in volivci, kar sem zapisal v program, bom dosledno uresničeval. A nekatere stvari, ki vse nas dnevno težijo, bi želel posebej poudariti. Obalni pas je javno dobro, ima naj vsebine, ki se vežejo na morje in ostati mora dostopen brez kakršnih koli omejitev. Kmetijstvo, ribištvo in živilsko industrijo je potrebno povezati v blagovno znamko tega področja. Kapitalski profiti, ki se ustvarjajo tukaj, se morajo delno investirati v infrastrukturo, športno, kulturno, komunalno, ne pa da se odlivajo v celoti drugam ali le v lastne objekte. Urbanizacija naj gre v skladu z naravnim prirastom domačega prebivalstva. Njihovim potrebam po infrastrukturi ali delovnih mestih, ne pa za vikendaštvo. Podpiram medgeneracijsko sodelovanje. Mladostna energija in izkušnja let je prava pot. Kar govorim, bom tudi uresničeval. Hvala za vašo pozornost.